Pozdravljeni v Avtomobilnosti, v zadnji letošnji Avtomobilnosti in iz zasnežene Rogle, kjer vam predstavimo 5 finalistov za slovenski avto leta in daleč najbolj zahteven test v zgodovini Avtomobilnosti. Strašno raziskovalno novinarstvo boste videli v nadaljevanju oddaje. Še prej pa spoznamo prvega moža, predsednika Avtomoto Zveze Slovenije. Andrej, čestitke! Hvala, David. Ostajamo pa še vedno skupaj v družbi, zato ker je to taka funkcija na Avtomoto Zvezi, da bom še vedno zaposlen na Avtomobilnosti in delamo naprej. Se pa veselim in prepričan sem, da bomo v prihodnosti lahko tudi prepletali vsebine, tehnologijo, ekologijo, varnost v prometu in mobilnost v celoti, tudi z vsebinami za Avtomoto Zveze Slovenije, se pravzaprav počnemo enake stvari. Danes pa je tudi optimalna priložnost, da v zadnji koledarski oddaji Avtomobilnosti predstavimo še 5 finalistov za slovenski avto leta. Izbrali ste jih vi, zdaj pa smo na vrsti mi. Zdaj pa bomo mi izbrali slovenski avto leta in pri tem bomo upoštevali funkcionalnost, prostornost, vozne lastnosti, ekonomičnost, ceno in recimo primernost za slovenski trg, pa še kaj. Ja, in zato smo staknili glave vsi v uredništvu Avtomobilnosti in vam jih bomo predstavili. Andrej, glede na to, da je največ glasov pri vseh medijev, se pravi od vseh bralcev, gledalcev in poslušalcev dobil Toyota Yaris Cross, bi povedal par besed o njem. Ja, ni me presenetilo, da so postavili Yaris Cross na prvo mesto. Gre za avto, ki je trenutno točno to, kar trg potrebuje. Zelo privlačna oblika, športni terenec za mestno in ne samo mestno rabo, z zelo dobrim paketom varnostnih asistenčnih sistemov, ki zelo dobro delujejo. Potem seveda, ker je Toyota zelo preverjen in zmogljiv hibridni pogon in še nekaj, kar se je pokazalo, da je za slovenske kupce zelo zanimivo 4-kolesni pogon v tako majhnem avtomobilju. Zelo radi posežemo v Slovenci po taki kombinaciji in danes ne bi mogel biti bolj primeren dan za 4-kolesni Yaris Cross. Andrej, jaz se s tabo strinjam in v resnici bi se želel 4-kolesni pogon tudi na nogah, ne? Ampak vseeno, ne? Sej je že res, ne, da tudi Toyota lahko dobiš po zanimivih finančnih produktih, ne? Ampak naj te spomnim, ne, da ta avtomobil v osnovi stane bolj ali manj podobno kot pa Toyota Yaris Cross. In ravno tako imamo hibridni pogon in ravno tako imamo ugodno porabo goriva. Recimo, jaz sem se s tem avtomobilom, štirje smo bili, sem upravil izlet po Sloveniji, po avtocestah, po ovinkih, po klancih in spustih in na koncu smo se vrnili v Ljubljano s porabo dobrih 5 litrov. In zdaj, če se vrnem, ne, če ta dva primerjam, ta avtomobil je pa bistveno, bistveno bolj prostoren kot pa Toyota Yaris Cross. Miha, oprosti. Ko govorimo o prostornosti, mislim, da se ve, katera znamka je prvakinja po prostornosti, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v celi Evropi. To je seveda Škoda. Ni Škoda Enyaq v izboru za slovenski avto leta prisotna zgolj samo zaradi prostornosti, seveda je tudi iz glavnega drugega razloga. Ta Škoda je električna. Ta Škoda je tudi edini avto, ki je enak finalistom v izboru za evropske avto leta. Ta Škoda je v bistvu lahko dražja od Volkswagenovega ID.4. Zakaj pa je to pomembno? Ja, na nekaj se bomo morali še navaditi, ne, da je Škoda lahko dražja od Volkswagena, ampak kot rečeno, ID.4 je na isti platformi kot Škoda Enyaq, je pa ID.4 skupaj z bratom ID.3 v bistvu začetnik elektrifikacije, vsaj kar se celotnega koncerna družine Volkswagen tiče, z vsemi asistenčnimi sistemi in vsemi stvarmi, ki smo jih tudi v prejšnjih testih že upoštevali. Ampak, ja, ta ampak je zelo, zelo pomemben in imamo krasen dan, da ta ampak podarimo. Te električni avtomobili zares potrebujejo kar se da veliko električne energije, da se lahko normalno po Sloveniji v takem zimskem dnevu vozimo recimo na izlete, brez da bi bilo potrebno iskati polnilno postajo. Namreč, danes bomo se v Ljubljano vrnili s praktično praznima ID.4 in pa Škodo Enyaq. Skratka, če želiš brezskrbno potovati na takšnih mrzlih izletih, moraš izbrati ID.4 ali pa Škodo Enyaq z največjo možno baterijo. No in iz tega, Miha, izhajamo na tole Opel Moko. Tale Moka z baterijsko različico, se pravi kot električno vozilo takšnega izleta, kot smo ga mi opravili danes, ne bi zmogla, že ko takole ocenimo čez palec.
No, ampak tale moka je na voljo tudi z bencinskim ali pa dizelskim motorjem. No in v takšni obliki pokaže svoje vrline. Takrat je moka zelo dinamična, pravzaprav najbolj dinamična od te peterice, ki jo imamo danes tukaj. No in nekako na ta način dobro se upada s Oplovim slogom, ki je po novem dinamičen. No, to je bilo zdaj klasično ogrevanje, zdaj pa se začne resna debata. Razumem, vozne lastnosti, cenovna pozicionira skepsa do elektrike, evropska dimenzija, asistenčni sistemi. Čakajte, kateri električni avto pa ima še lahko skrit noter, recimo, strgalo za led pa dežnik, recimo. No, morda nova ideja bi bila vsaj za danes metlica oziroma celo velika metla za čiščenje snega, ampak jaz bom nadaljeval debato. Naj prvi vrže kepo v biblijskem slogu, star pregovor pravi, naj prvi vrže kepo, ki je brez ogličnega odtisa. Zakaj imamo še vsi v rokah? No, daj, debata!